Lepo pozdravljeni vsi, ki nas spremljate v današnjem pogovoru Evropa od doma z sjajnimi sogovornico, sogovornikoma. Ob dnevu zmage jutri tudi praznuje Evropa 70 let od podpisa znamenite Schumannove deklaracije, ki je postavila temelje sodobne Evropske unije. In očeti Evrope so nedvomno imeli neke vizionarske sanje. Zdaj, 70 let potem je, danes smo sredi pandemije, gotovo bodo izjemne socialne gospodarske posledice. To je pandemija verjetno, ki je zelo sodobna zgodovina Evrope, ne pomni in bodo spremembe. Ob tem se zdi, da se krhajo te temeljne evropske vrednote, demokracija, vladavina prava, da je predvsem na preizkušnji solidarnosti. Samo včeraj, če pogledamo Mačarsko, Poljsko, smo imeli novo provokacijo Orbana z objavo zemljevida Velike Mačarske. Veliko je samovoljnosti. Tudi pandemija je sprožila nek cunami sovraštva in ksenofobije in sprehodili se bomo skozi to zgodovino, tudi Slovenijo, Evropski uniji in pogledali, kako naprej so nam še dovoljene sanje. In pozdravljam vse sogovornike, Janez Potočnik, ekonomist, nekdanji minister za evropske zadeve, naš pogajalec ožje pogajalske skupine v postopanju Slovenije, Evropske unije in dvakratni komisar, dobrodošel. Marta Kos, naša aktualna veleposlanica v Švici, nekdanja direktorica UKOM-a, zlasti v začetku pogajanj, ko se je odvila tudi sploh prva kampanja v Evropski uniji doma v Evropi, tudi zato posebej dobrodošla, in pa gospodarstvenica Božo Repe, zgodovinar in kolumnist, profesor na filozofski fakulteti, vsi dobrodošli. Pa bom začela kar Marta, zdaj doma v Evropi, ne, takrat je bila to kampanja, danes se počutimo še vedno v tej Evropi varni, ko smo se pripravljali na ta pogovor, ko ste sprejeli povabilo, ste nekako rekli, vas boli, vas jezi, da živite v državi, ki noče biti članica Evropske unije, za nekatere je Evropska unija, za mnoge so to še sanje, ampak za Švico očitno ne. Zdaj, marsikdo vemo, da slovensko gospodarstvo, evropsko gospodarstvo imelo izjemne koristi ob vstopu v Evropsko unijo, pa vendarle je občutek, da je mogoče prej, ko smo imeli nacionalne valute ali pa pred vstopanjem bilo bolje. Zdaj, moje vprašanje je, kaj se dogaja z našo Evropsko unijo, kako je v Švici, kako gledate pod tam? Hvala lepa, da lahko sodelujem v tem pogovoru. Res se mi zdi konec 90-ih let, ko smo začeli prvo kampanjo, da bi pripravili slovenske državljane na vstop v Evropsko unijo z izjemnim sloganom, ki je aktualen še danes, doma v Evropi oziroma po angliško home in Europe, ki jo lahko razlagamo tako ali drugače. Takrat je bila izjemna energija v smislu, pa saj vendarle mi se vračamo tja, kamor spademo že od nekdaj, torej v Evropi. Zato tudi ta doma v Evropi, takrat smo od vlade dobili izjemno velika denarna sredstva, seveda bili so še tolari. In od samega začetka seveda smo komunicirali na način, da je bilo čim bolj transparentno, da ljudem pokažemo, zakaj ali pa v čem je prednost biti član Evropske unije. Če gledam danes ta naš dom v Evropi, se mi zdi, da je bilo veliko naših pričakovanj izpolnjenih, da pa živimo hkrati v svetu, ki je prinesel nove izzive. Ja, z nami je danes dr. Janez Potočnik, ko smo v 10. obletnici članstva Evropske unije pripravljali posebno publikacijo. Janez, ste zapisali takrat v vašem članku, članstvo v Evropski uniji samo po sebi še ni dovolj za pričakovanje, da se bodo nekatere stvari preprosto zgodile. In to se mi zdi izjemen citat, ki govori tudi za danes. Ali se bo preprosto zgodilo, da bo Evropska unija obvladala obvladovanje COVID krize? Ne bo se samo od sebe tudi zgodilo.
ali se bo zgodilo, da bomo premagali gospodarsko recesijo, v katero bomo zdaj padli ali pa smo že zaradi te krize. Ne, bo se zgodilo samo od sebe ali pa preprosto. Torej, pod črto pričakujejo se tudi aktivnosti Slovenije in dobro je, da smo tam, da lahko vplivamo na to, kaj se bo seveda tudi dogajalo. Ampak, veste, s pričakovanji je takole, ko so nekoč Billa Gatesa vprašali, kaj pričakuje od svoje partnerke, takrat še ni bil poročen z Melindo, je rekel, veste, nič ne pričakujem od svoje partnerke, vse, kar bom potem dobil, bo več od nič. Stvar pričakovanj je velik del psihologije. Če pričakuješ veliko in tega ne dobiš, pa tudi sam ne prispevaš, si lahko razočaran. Po drugi strani seveda pa lahko na teh pričakovanjih, jaz mislim, da morajo biti visoka, da morajo biti velika in naša pričakovanja ob pripravah na vstop v EU so bila tudi zelo velika in zato smo bili tudi izjemno aktivni. Kasneje, ko je pogajalska skupina, dr. Podočnik je bil star takrat, po moje, okoli 40 leta, ne? Jaz se ga spomnim, ko je prišel na gospodarsko zbornico, ko smo pripravljali potem slovenska podjetja na vstop v Evropsko unijo. Mislim, to so vsi slovenski direktorji, predsedniki uprav, so komaj čakali, da srečajo tega mladega vodjo ožje pogajalske skupine, ki jim bo na enostaven način povedal, to tako je in mi moramo tako narediti. In vsi so bili zato. Te energije bi si danes recimo več željale. Jaz mislim, da smo sposobni rešiti večino težav, ki se nam danes pojavlja, ampak mogoče niti sami sebi več ne zaupamo. Mislim, jaz se spomnim tega strašnega entuzijazma kot novinarka iz časa, ko je Slovenija vstopila leta 2004 v Evropsko unijo. Takrat smo res verjeli, spremljali, kaj se dogaja. Prej nas praktično včasih niso razločili na zemljevidu Evrope, Slovenija, Slovaška, menjavali, ampak bile so to ene sanje. Ne? In Janez Potočnik, spomnim se takrat, ko ste bili vodje ožje pogajalske skupine, ste zelo radi poudarjali, ne, da gre bolj za prilagajanje pravilom uglednega kluba. Za 20 letih se je marsikaj spremenilo. Marta je rekla, dobro je in strinjam se, da imamo izjemna pričakovanja. Pogosto smo priča diskurzu, ko gredo stvari narobe v naših državah, krivimo za to Bruselj, krivimo Evropsko komisijo, ne. Biti dvakrat komisar, verjamem, da se je tudi v tem obdobju marsikaj spremenilo in Evropska komisija danes, z vidika razvoja institucije se mi zdi in pristojnost ima precej možnosti, da se hitro, aktivno odziva, pa se zdi, da je zelo, zelo brez zuba, da nima prave moči, da bi lahko vplivala na države članice in ta preizkušnja danes, ko se države tudi zapirajo v neko izolacijo, ko je neka solidarnost, ko zahodne države ni gotovo ali bodo pomagale vzhodnim oziroma revnejšim. Kaj se je zgodilo s komisijo recimo v tem obdobju? Hvala, tudi in sem zelo vesel, da sem se lahko priključil temu pogovoru. Lejte, kot je že Marta rekla, na nek način smo ljudje relativna bitja in vse gledamo skozi tisto, kar pričakujemo in tisto, kar se dejansko zgodi. Tako da, mislim, da konec koncev razvoj, tako kot gre, pravzaprav gre v to smer, da kaže, da je še veliko bolj nujno sodelovanje, kot je bilo v preteklosti. Številni izzivi, ki jih danes vidimo, ki so na mizi, so v bistvu dokaz za to, da na neki individualni ravni, tudi na nacionalni ravni teh problemov preprosto ne moramo reševati. In veliko krat slišite v teh dneh, da se je svet zelo spremenil in da nikoli več ne bo tako, kot je bilo, ne? Jaz mislim, da se svet ni popolnoma nič spremenil. V 3 mesecih se ne more nič spremeniti, da ga bolje razumemo. Da ga bolje razumemo, hvala Bogu, ker vsi ti izzivi, ki so danes na mizi, vključno z zdravstveno krizo, ki jo preživljamo, so bili verjetni že prej. Samo, da se pač na nekatere smo se bolje pripravili, na večino se pa nismo pripravili. Tako da je pravzaprav po mojem osnovni
osnovni nauk tega, kar zdaj preživljamo, to, da se bomo morali nekoliko drugače vprašati, kako se lotiti teh vprašanj, kako se, ker gre v bistvu za upravljanje, za pripravljenost, kako se pripraviti za prihodnost, ki bo zagotovo negotova, ker smo ljudje veliko bolj povezani, kot smo bili doslej, in kako bomo v tej prihodnosti skupaj s sodelovanjem, ker drugače ne bo preprosto šlo, naredili korake naprej. In če iščete v bistvu skupnost, ki je pravzaprav globalno še najbolje organizirana, je to Evropska unija v dobrem in slabem. Skratka, jaz se zavedam marsikaterega problema, ki ga imamo, ampak konec koncev delitev suverenosti na evropski ravni nas je rešila marsikaterega problema, ki je drugače na nacionalni ravni s težavo sami vladali. Tako da danes v bistvu jaz vidim, da se Evropa sooča z tremi krizami. Ena je v bistvu, dve sta na nek način akutni, to je ta zdravstvena kriza, ki je pač povezana z pandemijo COVID-ovim virusom, potem posledično ekonomska socialna, ki je nastala oziroma ki je posledica tega, da se je pač gospodarstvo zaprlo tako, kot se je moralo zapreti. Hkrati se pa sooča tudi, skratka, obe te dve krizi iz akutnosti lahko tudi prerasteta v kroničnost. Ne. Ampak mi se vsi skupaj, ne samo Evropa, ampak cel svet se že dolgo časa sooča z neke vrste kronično krizo, ki je pa povezana z globalizacijo, z nujnostjo transformacije gospodarstva v bolj trajnosten in vse to napaja potem problematiko, ki je povezana z okoljem, s podnebnimi spremembami, s krizo socialnih neenakosti, z razslojevanjem, z revščino in tako naprej. Ne. In to je v bistvu najrešnejša kriza, s katero se ukvarjamo in ki jo včasih zato, ker je pač posega v temelje naših odnosov in v temelje tega, kako smo se organizirali, predvsem, ko gledamo na ekonomski sistem, zaradi tega to nekoliko bolj porivamo rajše v ozadje. Ne. Zdaj, ta Evropska komisija, jaz mislim, da je naredila izjemno pogumno dejanje z Evropskim zelenim načrtom, ker je konec koncev prevrednotila in predrugačila pogled na gospodarsko rast in kaj v bistvu je pomembno in kaj je manj pomembno, je pa seveda v tem trenutku pod resnim udarom, kljub temu, da zelo, zelo intimno resno misli vse stvari premakniti v to smer, ker sem praktično dnevno povezan z ljudmi, ki na teh stvarih delajo. Ampak je seveda pritisk zdaj le zelo velik, kaj se bo naredilo s finančnim paketom pomoči, kako se bo pomagalo predvsem nekaterim panogam, ki so bile v tem najbolj prizadete, od turizma do avtomobilske industrije, do letalske industrije, skratka, predvsem tistim industrijam, ki v osnovi niso ravno bolj okoljsko prijazne. Ne. Tako da je v bistvu izziv, ki je pred njimi zelo velik in kako ohraniti to pogumno filozofijo, s katero so začeli ta svoj mandat, je za njih zelo resno vprašanje. In če dovoliš, bi zaključil sam s tem, ker si rekla, da je pač komisija brez zoba. Komisija je toliko močna, kolikor so močni tudi voditelji članic in kolikor smo vsi skupaj močni. Jaz mislim, da komisija ni šibka. Je pa, lahko jo pa naredimo šibko in lahko jo gledamo kot šibko. V času Barossa, ko sem bil jaz dvakrat član Evropske komisije in ko smo imeli motiv rast in delovna mesta, je bil naš ključni motiv oba mandata. Ne. In dvakrat sem poskušal na seji komisije samo dodati besedo trajnost na rast in delovna mesta, pa nikoli nisem bil uspešen. Ne. Toliko, da gre za premike v neko pravo smer, da gre za premike v smer razmišljanja, da se je treba lotiti tudi sistemskih vprašanj, s katerimi se prej nismo želeli resno soočiti. In vse, kar komisija v tem trenutku potrebuje, je zaupanje, pomoč in pa krpanje tistih stvari, kjer vidimo in ugotavljamo, da preprosto v svojih rešitvah niso šli dovolj daleč. Ampak vsekakor pa v tem trenutku ne potrebuje tega, da jo postavljamo kot šibko, ampak ne, moramo jo dejansko pomagati, konec koncev je imela več poguma, kot so ga imele vse komisije prej.
Strinjam se, da je Evropska komisija v resnici res toliko močna, kot smo tudi mi močni, nekje ni mogoče vse pripisovati sami instituciji kot taki, absolutno ne. Zdaj, dotaknila bi se Evropskega zelenega načrta, se mi zdi pomembno malce pozneje, bolj tudi v luči tega velikega finančnega paketa, o katerem govorimo, ker bo moralo iti z roko v roki in bo izziv, ampak se vrnem nazaj k tej kroničnosti in akutnosti različnih kriz, ki zadnje leta pretresajo Evropsko unijo. Ne. Nekaj jih je bilo omenjenih, zadnje gotovo najbolj nepredvidljiva in nejasna, ampak če pogledamo zdaj, ko govorimo o koncu, ko je okupator kapituliral, kar priznuje tudi jutri Evropa dan zmage, 70 let potem nastanka Evropske unije, vprašanje za Boža repeta. Ne? Zdaj, ob vseh teh krizah, ki nas pretresajo, tudi Evropsko unijo v zadnjih letih, se zdi vedno, da pride nova kriza, pa prejšnjo ne uspemo pogasiti, da ves čas slišimo nek šibek izhod iz situacije in da je vedno večji razkroj. Nastali smo na skupnosti premoga in jekla. Takrat smo vedeli, zakaj smo zgradili skupni enotni trg, zgradili skupno valuto. Ta proces nastanka povezave na ruševinah neke vojne pogorišča revščine je stekel z interesom po miru in stabilni Evropi. Danes se zdi, da se vse več voditeljev in držav včasih vrača nazaj v svoje nacionalne meje. Marsikdo med ljudmi bi rekel tudi v odsotnosti neke močne jasne evropske politike. To kritiko tudi jaz sama veliko krat slišim. Kako vi, gospod Repe, dojemate ta razvoj zgodovine? Ima Evropa še to živo materijo unija, da se bomo razvijali naprej v tej povezavi? Ja, lepo pozdravljeni, ne, tudi z moje strani sem vesel take dobre družbe. Od mene se nekako najbrž pričakuje, da bom kritičen in egzakten. Ne. Krizam, ki so bile že povedane in s tem se strinjam, kar je dr. Potočnik naštel kot ključne, ne, bi jaz dodal še eno, iz katere pravzaprav vse skupaj izhaja, to je kriza identitete. Ne. Poglejte, začel bom s tem dnevom zmage. Ne. Svet in Evropa sta bila po vojni zgrajena na protifašizmu, na zmagi. Ne. Svetovni red se je porušil, danes ga praktično ni več. Ne, tisto, kar je ostalo, je porušil Trump. Ne, spremenile po hladni vojni so se spremenile razmerja. In tudi v Evropi, če jo danes pogledate, seveda protifašizem ni vrednota. To je popolnoma jasno. Temu se da slediti na različne načine. Vi parlamentarci ste sprejeli vrsto kontradiktornih resolucij, ki so v bistvu nekakšen zgodovinski redukcionizem izenačili fašizem in nacizem in tako naprej. 10-12 je teh, nekatere so prevedene tudi v pravni red. Dan zmage se praznuje, kar je še posebej absurdno, to je bil naslednji korak, brez zmagovalcev in celo brez tistih, recimo, ki so osvobodili koncentracijska taborišča. Ne. Torej, te identitete, na kateri je bila zgrajena povojna Evropa, ni več. To je prva zadeva, ki je zelo pomembna. Tudi sicer je tukaj vprašanje identitete. Ne. Vse to, o čemer smo do sedaj govorili, ne temelji na vrednotah, temelji na kapitalu, na prostem pretoku kapitala, na interesih kapitala. Ne. Od teh treh ključnih besed svoboda, mir, svoboda, solidarnost, v bistvu v Evropi funkcionira samo mir. Ne. In pravzaprav, če smo iskreni, to je bil tudi edini namen ustanovitve tedanje Evrope. Ne. Torej, to, kar se dogaja danes, je točno to, kar so želeli ZDA in Velika Britanija. Torej, neka šibka, razcepljena Evropa, nad katero se da dominirati, ampak seveda Evropa, ki bo zagotavljala mir. Ne, in tega zaenkrat še. Kaj je bilo solidarnosti, jo smo videli v primeru Grčije, ne? In mislim, da se bo ta situacija po tej krizi ponovila, samo da bodo tukaj zdaj v igri mnogo večje države, kot je Španija, kot je Italija, na kar bo to krizo najbrž res pripeljalo na rob obstoja. Morda se spomnite prizorov,
kako je prišla kitajska pomoč v Avignonu. Tam je človek, ki dela v Avignonu, zamenjal evropsko zastavo za kitajsko zastavo. To je sicer simbolično, ampak kaže na procese, v katere gre sedaj pač ta Evropska unija. Torej, solidarnosti je zelo malo ali nič. Če se bo izkazala v tej koroni krizi, bomo seveda lahko zelo veseli. Drugo je vprašanje temeljnih demokratičnih pravic, pravic nas državljanov. Jaz se ne bi strinjal s tem, da je tukaj neko, bom rekel, solidno, vsaj solidno uravnoteženje med nacionalnimi interesi in med centrom. Tega v resnici ni. Če bi to hoteli imeti, bi morali imeti dvodobni sistem pa še kaj drugega, neposreden vpliv na možnosti zbora, izvršilne oblasti in tako naprej in tako naprej. Temu se je Evropa odrekla že s tem, ko se je odrekla ustavi. Torej, pa tudi kot državljani ali državljanke smo v zelo različnih položajih, kar je seveda posledica tega, da je ta Evropa nastajala v nekih procesih in so vanje vstopali ljudje oziroma država na različni stopni pravic. Torej, mi smo nekako tako, kot je bil včasih britanski Commonwealth, z različnim, formalno enakopravni, ampak z različnim statusom. Sej vaju lahko kar tako izzovem. Se vam zdi, da smo Evropejci ali da ste Evropejke enakopravne, če imate vid v pravico, da splava vaše polske kolegica ali malteška ali kakšne druge so pa lahko zaprte zaradi tega. Torej, to pomeni, da ta Evropa ne temelji na enakih vrednotah in to sedaj ni vprašanje nekih lokalnih posebnosti ali navad. To je vprašanje temeljnih državljanskih pravic, ki se ne uresničujejo. Res je, da te temeljne vrednote, ki smo postavili, se zdi, da jih zmer več držav ali pa vladajočih elit začenja kršiti, nekaj je bilo omenjenih. Jaz se tukaj strinjam, da je ta kriza identitete gotovo zelo močna v Evropski uniji in se je tudi skozi zadnje leta krepila. Zadnjimi širitvami še bolj so poglabljali tudi omenjene in migrantska, okoljska kriza in tako naprej. Zdaj, Marta, je mogoče Unija na teh ruševinah nastala preveč kot ekonomski model. Je še vedno doživlja Unijo kot enega izmed vrhuncev multilateralizma, ampak kot vidimo, se pa ta moč Unije na mednarodnem svetovnem prizorišču močno šibi, omenjena je bila Kitajska. Ni treba pogledati daleč stran od nas, tudi v Srbiji je predsednik Vučić zdaj ob predpreden je prišla znatna evropska pomoč, obešal raje kitajske prospekte po mestu, ampak zdaj, a je sploh sposobnost Evropske unije, da tukaj prevzamemo še bolj neko vodilno vlogo ali pa štafeto multilateralizma, mogoče tudi v nekih diplomatskih odnosih? Omenili ste, Tanja, ja, da v bistvu je se bolj razvijala Evropska unija kot ekonomska unija, ampak po drugi svetovni vojni v prvi fazi sploh ne bi bilo možno drugače. Takrat ustvarjati politično unijo seveda ni šlo in se mi zdi, ne veliko krat me vprašajo tudi, če menim recimo, da je prišlo do ene generacijske, da je kriza EU tudi neke vrste generacijska kriza, pa bi lahko rekli ne po nemško jajn. Ja, predvsem zaradi tega, ker je mnogo ljudi, ki so pozabili, zakaj je Evropska unija sploh nastala oziroma zakaj je takšna, kot je. In ne zaradi tega, ker prav ta generacija, ki je mogoče pozabila, najbolj uživa rezultate te integracije. Mene moti, ko pravijo, da je eden od rezultatov Evropske unije ta, da v Evropi po drugi svetovni vojni ni bilo več vojne. To je laž. Bila je vojna in to v naši soseščini res, da ni bila v EU, ampak v Evropi je pa bila. In zato se mi zdi danes, da enostavno Evropska unija ne more biti pripravljena na vse, kar se dogaja. Notranje in zunanje razmere se izjemno spreminjajo in tem spremembam težko sledijo celo države, kaj šele Evropska unija, kjer so procesi odločanja bistveno bolj kompleksni, dolgotrajni in pa tudi zapleteni.
Spomnimo se migracijske krize, konec leta 2015 in kasneje. Evropska unija ni bila pripravljena in še danes ni pripravljena. In seveda kritika je lahko tudi na račun Evropske unije. Presneto od 2015 se nam to dogaja, zakaj danes smo 2020, tega še nismo uspeli rešiti. Ampak danes je svet postavljen na nek način na glavo. Individualizmi, nacionalizmi, protekcionizmi, vse to se krepi. Je pa zdaj vprašanje seveda, ali smemo zameriti državam, ki recimo so zdaj eden od tipičnih primerov nezapiranja meja ob koronavirusu, ki se je dogajalo neusklajeno znotraj Evropske unije. Upam, da bomo zdaj zmogli in da bomo meje odpirali, kolikor se bo dalo usklajeno. Čeprav so že tendence, da se to ne bo zgodilo, ker imajo pač države različne, spet drugačne interese. Tudi Evropska unija je organizem, ki se razvija naprej. Za vse nimamo odgovora. Mogoče bo eden od današnjih sogovornikov spoznal naslednji citat. Marsikaj česar smo se bali, se ni zgodilo, zato pa se je zgodilo marsikaj česar nismo pričakovali, na kar tudi nismo bili ustrezno pripravljeni. Dr. Potočnik, njegov citat, pomeni, kako odreagirati na stvari, nekatere nismo pripravljeni oziroma tudi ne moremo biti pripravljeni in ob tem spoštovati evropske vrednote. Ni samoumevno, da je Evropska unija v prvem koncentričnem krogu zunanje politične strategije Republike Slovenije. Ni samoumevno, da je EU na vrhu parlamentarne slovenske deklaracije o zunanji politiki. In se mi zdi, mogoče jemljemo to Evropsko unijo preveč samoumevno. Tudi recimo glede širitve 2004, 1. maja smo praznovali 16. obletnico članstva. Še marsikaj kdaj slišimo kritike na račun, da je bila prevelika širitev. Mi ne vemo, kaj bi bilo, če te velike širitve v letu 2004 ne bi bilo, ampak lahko pa vidimo, kako poučna je usoda Ukrajine, katere zahodni del je bil v času padca Berlinskega zidu bolj razvit kot pa Poljska. In kakšne so razlike danes. Ali, ko je Slovenija vstopala v Evropsko unijo, so obstajali izračuni raziskave, po kateri sta bili Slovenija in pa Makedonija, najbolj takrat ob razpadu Jugoslavije pripravljeni za članstvo v Evropski uniji. Ena od teh dveh držav je to dosegla 2004. leta, za drugo vemo, da bo še kar nekaj časa čakalo, da bo to dosegla. Če poskušam povzeti zdaj, ne vem, nimam rešitev, kako naj bi se Evropska unija tega lotila, ampak kot izrazita multinacionalna, multiglobalna in ekonomsko izjemno, izjemno močna organizacija. Mislim, da bi si morali predvsem sami sebi več zaupati, da smo tega sposobni narediti. Jaz priznam, da pogrešam razprave take kritične, kjer bi sodelovala tako politika, strokovna javnost, civilna družba, tudi v Sloveniji. Kritične razprave, ampak tudi pozitivne, da bi se spomnili, kaj vse nam je prinesla Evropska unija. Velika odsotnost je, ni, če sem iskrena, ravno privlačno govoriti o Evropi, marsikdo se tega izogiba. Zdaj, omenila ste, Marta, koliko je bila Evropska unija pripravljena na migrantsko krizo. Jaz mislim, da največji izziv te migrantske krize je bil v resnici ta diskurs, ko smo vzpostavili nek strah pred tujci, odsotnost neke razprave, kaj to pomeni. Veliko je bilo manipulacije, laži, napačnih informacij in v takem nezdravom okolju je bilo težko najti neke skupne rešitve in do danes nimamo res skupne migrantske in azilne politike.
pa vendar to traja že leta. In ta odsotnost se vidi ali pa mogoče nezavezanost voditeljem tej skupni evropski ideji tudi pri drugih vprašanjih. Zdaj, ali smo pripravljeni se spopadati na to pandemijo, ki nas je presenetila, ali pa mogoče za Janeza smo pripravljeni, da se ob tej pandemiji in krizi, ki bo nastala, spopadamo tudi s tem, kar bi in kar nas je opozorila recimo mladina po vsem svetu z nekimi podnebnimi izzivi. Danes je sijajno videti, kako čist je kar naenkrat ali pa tih okolje, zrak, ko je manj prometa, kako uporabljamo manj javnega prometa, vsak se vpraša, kaj nam tu narava daje, kako je lahko življenje tudi drugačno. Zdaj ne rečem, da se vrnemo k temu nazaj, ampak a bomo sposobni se spopadati tudi in upoštevati ta zeleni dogovor, ki ga imamo zdaj na mizi v vseh finančnih paketih, ki jih bomo morali investirati v blažitev socialnih posledic ekonomske krize. Hvala. Čisto kratko bom samo poskušal kontekst na prejšnje razprave, kar se tiče odnosa do Evrope, optimizma, neoptimizma in vseh teh stvari. Z večino povedanega se sicer strinjam, ampak bom povedal tudi, zakaj je moj odnos, predvsem, ko javno nastopam do Evropske unije, vedno pozitiven in zakaj tudi poskušam na ta način vplivati na to, da bi bila percepcija do Evropske unije videna pozitivno. Če bi se pogovarjali o problemih Evropske unije, verjemite vsi, ki smo zdaj za mizo, da lahko povem več o njih, kot jih lahko poveste vi, ker sem jo doživljal od tako blizu, kot jo nihče ni doživljal. Ampak hkrati sem vedno veljal za človeka, ki je bil znotraj institucije, zelo kritičen do teh stvari, ker sem vedno bil prepričan, da moraš biti kritičen do tistih vprašanj, ko imaš neko odgovornost, da poskušaš stvari spremeniti, ne? Da je pa zelo bistveno, da razumemo, kaj pravzaprav vsi z Evropsko unijo imamo, ker veliko krat je ta neiskrenost političnih voditeljev, ki prav zato, da sami lahko potem zadržijo svoje položaje, ki jih imajo in prelagajo odgovornost svojih ramen na neka druga ramena, to zame nikoli ni bila prava in niti nekonstruktivna politika. Ko gledaš na Evropo, ko se gleda na Evropo iz daljave, ko spomnim se, ko so bile delane ankete pred leti, ne, je bilo vedno tako, da smo tisti, ki smo živeli v Evropski uniji, ki smo poznali te probleme, ne, ki so nas motili, bili do Evropske unije bolj kritični, kot pa so bili recimo državljani Kitajske, drugih držav, ki so bili prav tako v te ankete vključeni, ker ti so v veliki miri seveda videli svoje probleme in videli Evropo na nek način kot obljubljeno deželo. Ne. Tako da, ja, moramo biti kritični, ampak se hkrati tudi zavedati, da res je, da svet ni ravno idealen, daleč od tega, da imamo veliko krat stvari, ki grejo v napačno smer in da je pri tem Evropa še na nek način dokaj soliden stabilizator, da stvari ne gredo še slabše, kot gredo. Skratka, jaz sem prepričan, da če razumemo svet danes na način, da živimo, da mi smo prva generacija, ki živi povezana na globalni ravni. Pred nami nihče to ni živel. Ne? In zaradi tega je naša odgovornost, naša skupna odgovornost, individualna odgovornost za prihodnost bistveno večja, kot je bila pa v bistvu pred tem časom. In zaradi tega se preprosto pri takih problemih, kot se recimo soočamo z njim danes, ne moremo izogniti v prihodnosti več sodelovanja. To, kar je Marta recimo zdaj govorila, da upa, da bodo v prihodnosti države bolj koordinirano odgovorile. Ja, seveda, zaradi tega, ker na ta način bi omejili nekatere stvari, ki jih drugače danes vidimo, da so posledica tega, ker nismo povsem koordinirano pristopili k temu. No, zdaj se kaže in upam, da bo šlo bolj v to smer, da bo odgovor bolj koordiniran. Čim bolj bi bil globalno koordiniran, manjše bi bile posledice. Ne? In za prihodno podnebno krizo, nekdo je zelo simpatično rekel, da hkrati tečemo šprint na 100 metrov, kar je v bistvu ukvarjanje s koronavirusom, in pa maraton, kar je v bistvu ukvarjanje z podnebnimi spremembami. In če tega problema ne bomo naslovili tudi istočasno, na podoben način, skratka odgovorno, pripravljeni vnaprej z investicijami tudi danes, ki bodo bistveno manjše, kot bodo posledice kasneje, kot danes vidimo tudi pri ekonomski krizi. Ne. Če bi bili, recimo, verjeli
sem bral pred kratkim članko od Billa Gatesa iz leta 2015, ko govori o tem, kako bi se moral, to je bilo kot posledica časa po eboli, kako bi se moral svet organizirati in pripraviti. Ne? In je prav strašljivo, ker v bistvu govori de facto o stvareh, na katere se preprosto nismo pripravili, ker jih ne jemljamo dovolj resno in ker se nam zdi v tem času, ko so pač nekje daleč, oddaljene, veliko lažje, da se posvečamo problemu, kako v bistvu se ukvarjati s temi vsakodnevnimi problemi in na nek način manipuliramo, če hočete, z ljudmi zaradi tega, da se ne osredotočijo na tiste probleme, ki so v bistvu težji in ki segajo v bistvu vseh problemov. Ne? Tudi, če omenjate recimo migracijsko krizo, jasno, da se ne moramo v Evropi lotiti tega vprašanja na tak način, kot se ga lotevamo, bomo postavili zidove najprej na svoje meje ali na meje Evrope, na ta način ne bomo daleč prišli. Ne? In vsi pravzaprav vemo, moraš biti dejansko slep, če ne vidiš, da je resničen problem v Afriki, v načinu življenja, ki je tam, v varnosti, ki je ni, v socialnih problemih. Tudi Evropa je imela v zgodovini precejšno roko in ima precejšne, dovolj smo v bistvu povezani tudi s temi problemi. Ne? Ampak, če ne vidimo danes, da smo seveda za njih neke vrste obljubljena dežela, da smo sosedstvo, in da se bo pritisk v prihodnosti samo povečeval in da bi danes vlagati masovno v Afriko pomenilo v bistvu prihraniti tudi finančno, če nas že druge stvari ne zanimajo. Veliko, potem smo preprosto slepi. In takih politik povsod, takih stvari, ki gledajo kakšen korak dlje, da ne gledamo na vsako stvar samo skozi ta trenutek in na nek način gledamo skozi vso to optiko na tak način, da jo postavljamo. Skratka, eden osnovnih problemov je, da je ves politični in ekonomski svet je kratkoročno usmerjen. Medtem, ko so pa problemi, s katerimi se ukvarjamo, vključno s to pandemijo danes, pa žal se ne dajo rešiti kratkoročno. Ne? Se rešijo lahko, oziroma bolje rečeno, se pripravimo na nje, če bomo drugače postavili sistem, drugačen ekonomski sistem naredili. Ne? Ker ena od osnovnih stvari, s katero, ki je tudi ta evropski zeleni načrt, če zaključim s tem, je zavedanje tega, kakšno je pravzaprav gospodarstvo, ki smo ga zgradili. Ne? Mogoče ga je najboljše opisati z indeksom blagostanja, Wealth Inclusive Index, to je so Združeni narodi objavili 2018, dve leti nazaj. In v bistvu tam delijo, to je malo drugače kot bruto domači proizvod, ker vključuje poleg produkcijskega kapitala, ki je v bistvu sestavina bolj ali manj bruto domačega proizvoda in se tudi giblje, tako kot bruto domači proizvod, še potem delovni kapital, skratka delo, in pa naravni kapital. In če pogledate, kako se je v zadnjih 22 letih to razvijalo, potem vidite, da se je produkcijski kapital na osebo per capita praktično podvojila vrednost, delovni kapital se je praktično ostal na istem nivoju, skratka malenkostno se je povišal v tem obdobju na osebo, medtem ko se je pa naravni kapital pa skoraj za 40% na osebo znižal. Skratka, današnje gospodarstvo, današnja ekonomija je zasnovana na tak način, da preprosto beležimo rast na račun razgrajanja naravnega kapitala, našega okolja. In to je osnovno vodilo praktično za vse, ker vsi govorimo o bruto domačem proizvodu, več je bolje in če to povzroča tudi negativne učinke stranske, pač to nekako spregledamo, ker nam to ustreza. Tako da profite lepo privatiziramo, medtem ko stroške pa lepo socializiramo, skratka, jih plačuje družba oziroma jih plačujemo vsi skupaj. In dokler smo pripravljeni živeti v takem sistemu in zame je bil pač ta evropski zeleni načrt prvi resni poskus ukvarjanja s tem vprašanjem, ker vsi resni ljudje danes vidijo, da se spremembe globalno zgodijo predvsem zaradi tega, ker je zaradi načina našega odnosa do okolja, do socialnih vprašanj prišlo do tovrstne poglobitve v ekonomskem sistemu, ki nas brez spremembe pelje v smer, ki bi jo najboljše označil
z enim stavkom, da ne bomo dosegli cilja, če hodimo hitreje, če hodimo v napačno smer. In to je zelo podobno, kar je nek sinonim za bruto domači proizvod. In dokler je vse naše življenje vezano okrog tega, mislim, da bomo imeli probleme. In koristi od članstva, tako kot jih vsak dogleda, dokler jih bomo gledali izključno skozi finančne transfere in prilive, in to gledajo vse države, vključno Slovenijo, skozi finančne transfere med proračuni Evropske unije in proračunom in domačim proračunom, do takrat bomo kolektivno potapljali tisto, kar je resnično vredno v Evropski uniji. Ker Evropska unija pomeni bistveno več in prednosti so na bistveno drugih področjih in pripravljena nas je končno za skupno mizo, da se v nekaterih problemih pogovarjamo skupaj. Seveda je težko. Zakaj? Ker smo ljudje komplicirana bitja, ker so naši interesi nacionalni usmerjeni na tak način, da jih je težko umestiti za te mize in jih na nek način koordinirati. Izjemno težko je to. Zaradi tega, ker smo pač veliko se govori recimo o suverenosti, kako jo moramo zadrževati na nacionalni ravni, ampak največja prednost Evropske unije je ravno to, da smo uspeli razumeti, da je delitev suverenosti lahko za našo suverenost izjemno koristna in za naše boljše pripravljenost in odzivanje na skupne probleme. Skratka, svet je povezan, ravnat moramo, odgovorno in Evropska unija je pri vseh slabostih še daleč najboljši model, ki ga v svetu trenutno pozna. Jaz verjamem, da mi vsi zelo razumemo, glede na to, da se leta ukvarjamo z Evropsko unijo z različnih vidikov, kako pomembna je ta naša povezanost v svetu globalizacije, izzivov, ki jih imamo danes. Ne? Zdaj vse je tako nekje, se mi zdi kot krožno gospodarstvo. Imaš dostojno delo, to vpliva na kvaliteto življenja, če imaš varno okolje, bo tvoje zdravje boljše, vse je med sabo povezano. In seveda tudi mir, svoboda, se vrnem nazaj k začetku, Janez omenil, vsi imamo slepost, mogoče, da ne vidimo vseh dobrih lastnosti in se zelo strinjam s tem, ampak tu se mi pa zdi odsotnost mogoče tistih voditeljev, vizionarjev, ki smo jih imeli pred leti, odsotnost voditeljstva. Zdaj mogoče se pa tu božata iz njegove izkušnje, to voditeljstvo v Evropi, meni se pogosto zdi, da so danes tudi politiki postali samo zelo hitro umiljivi, tudi seveda se spreminja ta hitrost našega življenja, ampak gledajo bolj do tistih nacionalnih meja, nacionalnih interesov, ni več ti neke močne evropske ideje vizionarstva. Zdaj, kako velika je mogoče ta grožnja, da bo evropski projekt preživel. Jaz iskreno verjamem, da bo preživel, ampak me pa skrbi, priznam, ta odsotnost nekega vizionarstva, to, kar je tudi Janez omenil, mogoče ta slepost pozitivnih stvari, ki jih imamo, v globalizaciji nihče ne more preživeti sam. Ja, torej najprej ne bom izhajal iz tega, kar sta oba predgovornika rekla, ker se večinoma se, no, bi rekel, strinjamo pač v kakšne stvari morda ne. Samo po sebi seveda razumljivo, da je Evropska unija nekaj najboljšega, kar se nam je zgodilo doslej. To je jasno. Ne. Jaz bom naredil še korak naprej in povem odkrito, da je moje trdno prepričanje, da Slovenija kot država dolgoročno ne more preživeti brez Evropske unije, ker jo bodo pač sosedi ali kdorkoli že požrli. Ne. Že zdaj je ta državnost zelo šibka. Ne. Te stvari so, saj kar mene zadeva, zelo jasne. Ne. Ampak zame kot zgodovinarja je zelo jasno tudi to, da dveh svetovnih vojen ni uspela rešiti Evropa sama, ampak so jo morale Združene države Amerike. Da jugoslovanske krize ni uspela rešiti Evropska unija, ampak so jo morale Združene države Amerike. Da je zadnjo ekonomsko krizo smo rešili tako, da jo je Evropska unija ali komisija ali kakorkoli trojka, kdorkoli reševal, tako da je reševal banke, ne pa ljudi. Ne, se pravi, mi smo pozabili, da je ta Evropska unija nastala tudi na osnovi tega, da je obstajala država blaginje, ki jo danes ni več. Ne, se pravi, to so neke ključne zadeve. Zdaj, kar zadeva voditeljstvo. Voditeljstvo je seveda problem. Ne.
Mi velikih voditeljev nimamo več, bolj ali manj imamo neke instant politike, če rečem grdo, ne? Ampak to velja tudi za države. Poglejte, kdo pa se tudi država v bistvu, razen Nemčija, ki je bila poraženka v drugi svetovni vojni, nihče noče voditi te Evrope. Francozi so prešipki, Britanci so se umaknili. Ne, torej mi tudi na državni ravni nimamo interesa ali pa je ta interes zelo, zelo omejen. Ne. Potem je recimo tukaj še nekaj vprašanj, ki se na to neposredno navezujejo. Ne. Bom parafraziral tisto znano Kennedyjevo geslo, ne sprašujte, kaj lahko država naredi za vas. Ne. Torej mi bi se morali vprašati, kaj mi lahko storimo za Evropsko unijo. Kaj lahko Slovenija stori za Evropsko unijo? Jaz mislim, da lahko stori to, ne da se postavlja tam na rep med nerazvite države, tako kot so se včasih Jugoslovanske republike na jugu, ampak da je njen cilj, da postane neto plačnica, da se postavi ob bok najbolj razvitim državam, ne samo kar zadeva ekonomski razvoj, ampak tudi kar zadeva demokracijo, ker to so ključne zadeve. Mi tukaj nimamo nobenih ambicij, mi gremo zdaj v nasprotno smer, tam je proti Mađarski, Poljski, nekam do Rusije. In to je eden od ključnih problemov, kjer si mora svoje vprašanje zastaviti slovenska politika in seveda si ga moramo državljani. Ne? Tako kot je rekla Marta, nihče nam ne bo nič podaril, to, kar si bomo izborili, si bomo izborili. Ne? In samo še dve zadevi. Ena je, recimo, mi nismo nič govorili o političnem kontekstu Evropske unije. Politični kontekst Evropske unije je tak, da sedaj vladajo v šipki, recimo temu tradicionalni bloki, ki so pripravljeni na popuščanje, na kakršnekoli kupčije, tudi v odnosu do tega nacionalističnega, da narečem fašističnega bloka. To se dogaja in znotraj blokov in med bloki samimi. Poglejte, politika ni brez ideologije, to je eno navadno sprenevedanje. Stranke morajo povedati, kaj je za njih sprejemljivo, kaj ni sprejemljivo, ne samo na načelni, ampak tudi na konkretni ravni, ker drugače ne bomo prišli nikamor naprej. To je torej eden od teh bistvenih problemov Evropske unije. Drugače se pa izrazito strinjam s tem, kar je rekel dr. Potočnik. Vprašanje je, kakšna družba bo izšla iz te krize. Ne? Sej ni, ta kriza je samo potencirala prejšnje probleme. Ne? Problemi so bili že odprej, zdaj so pač, ne, jih je še bolj izpostavila. Ne? In tukaj so tri možnosti. Ne? Ena možnost je, da Evropska unija ostane približno taka, kot je. Na tem je čisto možna preživeti še kar nekaj časa, ne? Samo bo stagnirala in tudi v svetu ne bo imela besede. Druga možnost je, da gre v nek nov sistem, ki je bil omenjen, ampak ta nov sistem bo zelo trd. To bo boj s kapitalom, z interesi, s finančnimi elitami in jaz se bojim, da bomo v iskanju teh modelov, takoj ko bo možno, se bomo vrnili na staro z nekimi kozmetičnimi popravki, namesto da bi šli na novo. Ne. In to je razmislek, ki ne posega v to, ali si želimo Evropsko unijo ali ne, ali smo do nje bolj kritični ali ne. Ne. Posega pravzaprav v to, kakšno Evropsko unijo lahko vsi skupaj dosežemo. In zdaj imam jaz istočnico za teh naših zadnjih 10-15 minut pa na Slovenijo. Ne. Božo, omenili ste Slovenijo. Slovenija bo prevzela predsedovanje prihodnje leto, to bo naša tudi zdaj druga izkušnja. Verjetno bomo tudi neto plačnica postali kmal, mogoče celo prej, kot si to želimo. Že v naslednji finančni perspektivi, če bojo upoštevani zadnji statistični podatki, smo bolj ali manj že tam. Ampak smo Slovenci tu zainteresirani, pripravljeni. Jaz priznam, da imam tudi skrb, ko vidim, da se pomikamo malo tisti krog višegrajskih držav. Tam smo Mađarsko, Poljsko, proti katerima je sprožen člen 7 zaradi kršitve nekih temeljnih vrednot Evropske unije, kjer imamo skrb, kaj se dogaja z sodstvom, demokracijo, svobodo medijem, nevladnimi organizacijami, pritiski in tako dalje. Zdaj, ta mogoče premik rahlo v to smer, ali imamo, kaj lahko Slovenija res prinese na čelo Evropske unije prihodnje leto, Marta?
Mi se že pripravljamo na... Če smo pripravljeni, vse pripravljamo, jaz tudi te razprave priznam, da pogrešam. Se že pripravljamo skupaj s trojko, z Nemčijo in Portugalsko. Tako rekla, to je bilo obdobje do začetka korone, ki je tudi to področje postavila na glavo in verjetno bomo morali marsikaj spremeniti. Ampak mislim, da ravno v tem smislu, kar je dr. Potočnik govoril, lahko v okviru slovenskega predsedovanja pride na plano tisto, kjer je Slovenija močna ali pa bi lahko postala še močnejša. Govorim o krožnem gospodarstvu, izjemno sem vesela, da je to del našega programa. Govorim o umetni inteligenci, mi imamo v Ljubljani imamo mednarodni raziskovalni center umetne inteligence v okviru Združenih narodov. UNESCO, ja. Toska, se mi zdi, da lahko iz tega, spet je odvisno od nas, veliko naredimo. Sami pa ne. Povedal bom recimo na primer, mi smo se z veleposlaniki Portugalske in Nemčije tukaj v Bernu, Švica pač ni članica EU-ja, dogovorili, da bomo skupaj predstavljali naše prioritete predsedovanja, skupaj vsi trije, zdaj že v času pred začetkom nemškega predsedovanja, pred začetkom portugalskega in potem slovenskega, na način, da bomo vsi trije hodili skupaj na sestanke k švicarskim institucijam. In Švicari so to zelo pozdravili, ker so rekli, poglejte, saj je edino smiselno, nam se zdi, da v pol leta seveda ena država sama ničesar ne more doseči. Moje mnenje je lahko doseže, če ima za to visoke ambicije, mi jih imamo. Upam res, da bomo znali seveda vključiti tudi vse to, kar se nam zdaj dogaja z zdravstveno, posledično, socialno, ekonomsko krizo ali pa tudi krizo vrednot. Če se še ustavim res pri tem, da Švica ni v Evropski uniji, na kratko, dr. Potočnik je govoril o tem, kako je vendarle smiselno deliti našo suverenost z Evropsko unijo. Obstajajo zelo različni razlogi, zakaj smo se države odločile za vstop v Evropsko unijo. Švica noče v Evropsko unijo in tudi zagotovo v naslednjih 30 letih ne bo, zaradi tega, ker se boji izgube svoje suverenosti. Moje mnenje je, da smo mi šli v Evropsko unijo zaradi tega, da lahko ohranimo svojo suverenost. In ko spoštujemo, da imamo države različna izhodišča, se tudi lažje razumemo med seboj. Na začetku ste omenili, Tanja, ne, da med deloma jezida Švica ni v Evropski uniji. Ja, zakaj? Zaradi tega, ker imamo silne težave, ko pomagamo slovenskim podjetjem, da pridejo na švicarski trg. Švicarski trg je protekcionizem. Mi, ko hodimo čez mejo, če karikiram, ne moremo pripeljati 5 kilogramov kranjskih klobas za naše dogodke, zato ker je dovoljeno samo 1 kilogram po osebi. In so omejitve pri uvozu slovenskega vina in tako naprej. Da ne govorim o ostalih stvari. Skratka, živim trenutno v državi, ki je protekcionistična do svojega gospodarstva, ker si to lahko privošči, ker ima najvišje plače v Evropi, ker ima enega najvišjih standardov v Evropi in lahko karkoli privabi najboljše znanstvenike z celega sveta in jih plača toliko, kot jih recimo Slovenija ne more. Je pa razlika, ni pa Švica v Evropski uniji. In recimo 27. septembra bodo imeli referendum na predlog Švicarske ljudske stranke o odpravi prostega pretoka ljudi. Jaz mislim, da bo ravno ta COVID kriza, kjer smo ukinili prost pretok ljudi z namenom zaščite domačega prebivalstva, tudi prispevala k temu, da referendum bo uspel, ker so tudi Švicari spoznali, kako presneto težko je, če so meje zaprte. Zdaj, Švica noče v Evropsko unijo. Mene veseli, da po Brexitu praktično nobene države članice, ki pa bi želela iz Evropske unije. Celo nasprotno se mi zdi, da se je pamet Evropejci ukropil en občutek, da potrebujemo drug drugega, ko se je zgodil Brexit, pa se je zgodil Trump, pa ravnovesja, moči so se spremenila, izzivi so postali veliki skupni.
da potrebujemo drug drugega, ko gre za neke velike zgodbe. Zdaj, slovensko predsedovanje, jaz mislim, da prvo slovensko predsedovanje je bilo v resnici zelo solidno izpeljano. Se spomnim, bila sem takrat v Bruslju, upam, da bo to drugo mogoče vprašanje za Janeza, kaj bi bilo priporočilo, krožno gospodarstvo, umetna inteligenca. Zdaj, iskreno, predsedujoča država praktično nasledi kakih 90% agende, ne more narediti nekih bistvenih premikov, ampak mogoče kakšno sporočilo, kje pa lahko mogoče naredimo preboj. Ja, jaz mislim, da je Marta že povedala, ker konec konca ona najbolje pozna, kako trenutno usklajevanje programa predsedovanja poteka, ampak sam sem prepričan, da naše predsedovanje prihaja v dokaj prelomnem trenutku, ker bo točno treba zagotoviti tisto troje oziroma tisto ravnotežje med temi akutnimi in kroničnimi krizami, ki ga je potrebno zagotoviti. Ker če mi ne bomo hkrati uspeli, ko bomo odgovarjali z velikimi finančnimi sredstvi in pripravljenostjo na te akutne probleme nezaposlenosti, ponovnega zagona gospodarstva, tudi ta sredstva uporabiti čim več za prehod proti tistemu, kar se je komisija v Evropskem zelenem načrtu odločila, potem bomo preprost zamudili priložnost, ki je neponovljiva. In Slovenija prihaja ravno v trenutku, ko bo to zelo pomembno, da bo predsedovanje zelo jasno zagovarjalo to logiko. Ne? Drugo, kar je tudi Marta že omenila, v zvezi z prednostnimi nalogami krožnega gospodarstva umetne inteligence. Sam pomislimo, ko katerikoli tujec, ki je prvič obišče Slovenijo, je njegova reakcija, da je prijetno presenečen nad tistim, kar vidi in doživi. In vsi so predvsem prijetno presenečeni nad zelenostjo, okoljem, v katerem živimo in neko sproščenostjo, ki jo tudi najde na ulicah Ljubljane. Ne? Dajmo graditi na tistem, kar je naša največja moč in največje bogatstvo, bodimo konsistentni, če hočete, sami s seboj in na ta način smo pravzaprav dosledni tudi v tistih vprašanjih, s katerimi se danes svet in Evropa ukvarja. Ne. Tako da, če bi se uspeli poenotiti okrog tega in kolikor sledim temu, kako vlada razmišljajo točno v tej smeri, potem bi bilo to zelo dobro. Jaz sem že rekel, da sem pripravljen v tem pomagati, kolikor je pač mogoče, ker sem vpet v vse te mednarodne tokove danes, morda bolj kot kdorkoli. In na tem mestu te stvari, kjer imamo ljudi in kjer imamo tudi znanje, kjer imamo konec koncev tudi neke dokaze, da smo v svojem življenju, v svoji državi marsikaj dobro naredili, zakaj tega ne bi konec koncev razširili in pokazali tudi drugem. Čist samo z enim stavkom, toliko, da sam Božo tu povem, da se popolnoma strinjam, da je ena od največjih šibkosti Evropske unije je to, da zaradi tega egoizma, ker veliko držav želi pač svoje mednarodne pozicije zadržati in tudi nekak biti prisotnih v tem mednarodnem okolju, je na skupni zunanji politiki smo de facto praktično zelo šibki. In zaradi tega ima Evropa bistveno manjšo moč, kot bi jo lahko imela, ker pač vsak poskuša optimizirati svojo moč, pa naša skupna moč pada vključno z močjo tistega, ki optimizira predvsem svojo. Ne. Tako da, in še drugo, iz te krize, v kateri smo zdaj akutno, brez večje solidarnosti ne bo šlo. Preprosto ne bo šlo, ker če se to ne bo zgodilo, verjemite mi, je obstoj Evropske unije resno ogrožen. Preprosto se bomo mogli začeti o nekaterih vprašanjih bodočega financiranja Evropske unije pogovarjati malo drugače, kot smo se pogovarjali prej, ker izzivi, s katerimi se zdaj soočamo, so taki, da z recepti in instrumenti, ki smo jih imeli doslej, ne bo šlo. Jaz bi si zelo iskreno želela, da bi znali ljudi bolj izkoristiti v Sloveniji, ki so nabrali neko znanje, izkušnje, povezave naše ljudi, kot jih trenutno izkoriščamo, to je vse, marsikatero temo bi še lahko odprli zdaj, ampak ker zaključujemo, bi vas jaz na koncu vprašala za mogoče na tako sklepno misel ob 70. rojstnem dnevu te Evrope.
Pa kaj bi zaželeli Evropi, mogoče Sloveniji v njeni prihodnji povezavi? Božo, lahko je ena taka sklepna misel, verjetno ne bomo šli v federalizem, ampak kaj bi zaželeli Evropejkam in Evropejcem v tem rojstnem dnevu? No, jaz bi najprej zaželil, da torej, ohranijo in razvijajo državljanski pogum, ker brez tega ne bo nobene spremembe. Spremembe se lahko delajo od zgoraj in več ali manj so se v Evropi delale od zgoraj, ne, delale so jih politične elite, delale so jih se lahko od spodaj, ker je težko, ker si je treba izboriti pač teko pozicijo v vsaki državi posebej in ti procesi običajno niso sinhronizirani, ampak optimalno pa lahko do rezultatov pridemo do tega, o čemer je govoril Janez, samo tako, da se združi sinergija od spodaj in od zgoraj. Ne? In kar zadeva Slovenijo, si jaz želim, tudi kar pri tem predsedovanju, da bo to slovenski projekt, ne? Ampak žal se bojim, da bo to projekt ene koalicije in ene stranke. Ne? Ampak ne bi zdaj želel končati se strankarsko politiko. Jaz bi Evropejcem zaželil, da ta Evropa živi še zelo dolgo. Hvala Božo, pa bi kar Janez dodala besedo, da potem Marta kot dama zaključi. Janez, tudi seveda želje Slovenkam in Slovencem ob tem evropskem. V bistvu bi eno stvar bolj anekdotično povedal. Z tega področja, s katerim se jaz ukvarjam in tudi s tem velikrat zaključujem svoje predavanja, ne, da je osnovno vprašanje, s katerim se pravzaprav ljudje moramo soočiti, je, ali se strinjamo s tem, da smo tudi mi del narave. Ker to je pravzaprav tisto vodilo, ki nas more na nek način voditi v neko odgovorno ravnanje. In Hercule Poirot, ki je mimo grede najbolj znana belgijska osebnost, glede na to, da sva oba veliko v Belgiji, je nekoč na vprašanje odgovoril zelo zanimivo. Vprašal so ga pa, zakaj vedno o sebi govori v tretji osebi. In on je odgovoril približno takole, če je nekdo tako pameten, kot sem jaz, mora postaviti zelo resno distanco do samega sebe. In to je pravzaprav tudi moje osnovno vodilo. Glede na to, da se počutimo ljudje kot superiorna bitja, če želimo živeti v svetu, ki bo na nek način odgovoren in katerem bomo lahko skupaj uživali, dajmo postaviti neko distanco do sebe. In jaz sem prepričan, da je ključni odgovor Evrope v tem trenutku, glede na to, da smo mlado generacijo, kar precej zadolžili v socialnem in v okoljskem smislu, to, da gremo v smeri neke medgeneracijske pogodbe, nekega dogovora med to in prihodno generacijo, da bomo skupaj na uravnotežen način reševali te probleme. In taka medgeneracijska pogodba bi bila tudi pravo sporočilo vseh tistih, ki so danes tisti, ki lahko odločajo, ki odločajo v politikah, da razumejo, kaj, v kakšnem stanju danes smo in kako pravzaprav angažirati vse tiste, ki včasih izgubljajo stik ne samo z Evropsko unijo, ampak nasploh stik z političnim odločanjem. Tako da za vse v Evropi pa ne čakajte na, ne čakajte na to, da vam bo nekdo, da bo nekdo vodja, ki vas bo vodil, bodite voditelji na svojem področju, bodite aktivni in prispevajte k temu, da bomo vsi skupaj lahko naredili tisto, kar si želimo. Hvala, dr. Janez Potočnik, še Marta. Medgeneracijska pogodba, koliko naredimo lahko sami, želijo nam ob rojstnem dnevu jutri. Jaz takoj podpišem to generacijsko pogodbo, čeprav se mi zdi, da spadam že v tisti drugi del generacije. Draga Evropa, ob 70. rojstnem dnevu ti želim najprej zdravja, brez virusov. Želim, da bi znali vse tehnologije, ki jih pred 70 leti nismo imeli, pa jih danes imamo na razpolago, izkoristimo za to, da bomo živeli bolj v skladu z naravo, manj v iskanju poti za povečevanje bruto domačega proizvoda
Predvsem pa Evropi, pa nam, evropejcem, ampak Evropi želim, da nam, posameznim nacionalnim državam, pomaga, da bomo boljši. Jaz mislim, da je to lahko veliko odnesemo od tega in da bomo lahko potem več vračali Evropi, Evropi nazaj. Želim si pa tudi, da postane Evropa, tako kot smo začeli konec 90-ih let, ali je ostane, ali pa še bolj naš dom, kar pomeni, da jo bomo imeli radi, se z njo ukvarjali, iskali dobro, dobro v njej. In pa predvsem si želim sebi ob 70-letnici Evrope, da jo bomo še dolgo živeli na ta način in pa imeli sposobnost sooblikovati. Hvala lepa vsem za tole uro vseh misli, pogovora. Zdaj, če zaključim, tako kot smo začeli in imeli naslov tega pogovora, sanje so nam še dovoljene z vprašanjem, jaz bi rekla, so nam dovoljene, upam, da bodo postale tudi tisti večji del resničnosti. Vsi želimo, da Evropa obstane, da bo močna, da bo povezana za Slovenijo, za celotno celino. Jaz nam vsem in vsem, ki ste nas spremljali, želim veliko zdravja, veliko pozitivne energije, solidarnosti, pomoči in pa predvsem, da spoštujemo drug drugega, se poslušamo in skušamo na vsem tem, kar smo zdaj povedali, graditi naprej. Tako da hvala vam še enkrat, lep praznični vikend, želim vam gostje in pa seveda vsem ostalim vse najboljše, drage Evrope, vse najboljše tudi ob dnevu zmage. Srečno.